To mi je pa babi govorila, da je tukaj še en jez, pa še en rezervoar. Tukaj se pa vlaka konča. A veste, kako prepoznaš optimista? Se pa zdaj strinjava, da tole ni glih okusen bivak. To je zver pa malega javornika. Živijo! Danes so pa zima v akciji in sva na enem najlepših izhodišč, vsaj meni. Tole je sva v Javorniških Rovtah in sicer pri rezervoarju, oziroma tlele tudi CŠOD Trilobit in tole jezerce v domačini pravijo rezervoar. Greva en krog, tukaj je pa malo proti na pobočje Stola, pa bo pa prečila kele proti levo, proti Golici, ne čisto do Golice, ampak proti Golici, pa pol nazaj dol. Eno tako lepo krožno turo bolj naredila. Kakšen prizor je tole. Takole izgledajo pa potke v karavankah po deževju. Še ena dodatna struga. Sva probala zimo malo zagrditi, da ne bi toliko tlele tekel, pa nama neki ni ratal. Drugače pa tukaj tudi izhodišče za stol. Ampak mi, da bo tole markirano pot zapustila po moje ene pol urce hoje in bo šla proti bivaku. En bivak je tlele gor pod Vajnežom in tam bo pol tudi gor nazaj na markirano pot prišla malo na tem bivakom. Še kar precej pa pol ure, 1006 metrov smo visok. Tlele bo šla desno. Markirana gre pa naravnost. Da bo imela pa kar malo izziva čez prideti. Še dobro, da ima dobre gojzdarje. Bova še malo s poti zavila, semle do izvira pogledati. To mi je pa babi govorila, da je tukaj še en jez, pa še en rezervoar. Potka zgleda na unstran pride, ker je tamle tabla, ampak izvir je pa še više, greva midva kar po poti naprej gor. No, tole je pa izvir Veliki Javornik. Tipičen kraški izvir. Tamle dol je pa ta prvi rezervoar. Greste pa tudi tle krožno pot, tudi do CŠOD oziroma dol do rezervoarja. Mi da gre pa tlele naprej. Ja, prej, ko sem rekel, da mi je babi za rezervoar povedala, tisti, ki me ne spremljate prav redno, verjetno, pač sigurno veste, no. Moja babi je, oziroma najina babi, tudi Emina, je odraščala tukaj v Javorniških Rovtah. In
tlele vse v tem majhnem mazincu. Vedno, ko se pridobiva višinske metre, je težko. Tako ima. Ampak s pravim pohodniškim korakom je veliko lažje. Ne smeš iti v smrt, pa se zadihati, pa se pol ustavljati, ampak tako se en tak, ta prav tempo, da ga zdržiš. Moja taktika je, da začnem počasi, dokler se moja mašina ne ogre, pa gre. Pa malo popusti. Tukaj je razpotje, kjer gre ena pot markirana, gre levo proti temu rudniku mangana, ali kaj že pisali. Vlaka gre pa naprej gor in mi se držimo vlake. Markirana pot pa drugače tam ne pride do križišča oziroma do razpotja. Mi gremo pa tle gor. Mi da pa kar po vlaki nadaljujeva. No super. Nadaljujeva tudi kar po markirani. Nisem videl, da je tle še naprej. Pa sneg se je počasi začel, ne? Gor se pa še kar megla zdržuje. Sva malo kockala. Zjutraj bi vstal v megli. Julici pa čist v soncu, pa sva rekla, da so tle spucali, zdaj pa upava, da se bo res. Tukaj se pa vlaka konča in vidim, da nadaljujejo po markacijah. Danes se pa veliko po potočkih sprehajalo. Malo preden pridemo pa na planino Stamare, nekaj tazga, se pa kar lepo uspne. A veste, kako prepoznaš optimista? Da takele megli nos kapco šilto. Prijad se pa prišla na planino Stamare. Prej, ko so se pelala proti izhodišču, je bil sam vrh, pa malo grebena v takih oblačkih. No, zdaj se je pa nam bi se razkadil, se je pa zgostil, pa spustil. Čist popolnoma drugo vreme, kot smo štartala. Ko bi se drug dan preslikala. Od tamle so prišla, tamle dole križišče, oziroma razpotje, gre pa sem le gor. Kar luštno zgleda. Tudi malo se posvetli vsake toliko cajta. Kakšen drevo takole vidiš, misliš, da je že sonce po svetu. Tukaj pa že prava zimska idila. Zdaj si pa predstavljate, kako bo dobro, če bil sonček. Zdaj sem prišla pa na Hrašensko planino. Zdaj se bo tle odločila, ali bo šla desno proti bivaku, pa turo, ki sem jo načrtovala, ali greva kar po Krajšenci, pa nazaj dol v dolino zaradi megle. No, na ono stran bi lahko šla, tam je tudi neka pot urisana, ampak sem se odločila, bo šla kar proti Vajnežu do bivaka, pa tam videla, kako bo. Tukaj se pa zdaj začnejo te razgledna pobočja Stola. Ampak danes bo uživala samo v razgledih, kaj do 50 metrov. Celo nebo se malo vidi. Pa malo delka 50 metrov vidiva. Tamle se že bivak vidi, najna pot bo pol levo gor zavila. Ampak bo najprej do bivaka skočila. Sem pa kaj nama vreme namen še malo pogleda v dolino, ampak zelo na hitrco. To je tak zelo zasilni bivak. Pa izgleda, nekdo že bil tle. Pred nama. Da vidimo.
iz leta še od Stenmarka posnel. Sam se verjetno nič ne videl. V glavnem, ti že moraš se skrit, je v redu, za kaj več pa ne. Ja, še malo razgleda. Se pa zdaj strinjava, da tole ni glih okusen bivak, da ni treba priti sem prespat. Ne. Zdaj pa gremo v tole smer, gor. Semle gor, zgleda gre pot proti Potoškemu stolu pa Vajnežu. Sem pa rekel mi, da gre pa semle. 100 višinskih metrov moram narediti, pa prišla pa do markirane poti, pa nadaljujejo proti planini Seča. Tam se bo pa pol začela spuščati nazaj dol. Še dobro, da je malo trave zunaj, pa skal, pa ruševja. Da imaš vsaj nekaj opornih točk, če bi bil pa sam sneg, bi bila pa sama belina, ne pa nič videl. Je pa vrag odnesel šalo, so se kar oblekla, piha. Tukaj, če pa ne bi imel aplikacije z zemljevidom, bi bilo pa kar kriza. Mogla iti mojem kar nazaj po isti poti, ko so prišla. Je pa zdaj tukaj vsaj malo nehal pihati, gor je pa pihal kar pri norcih. Tako lepo smo zdaj čez snežene borovce. Tako lepa, ko padeš. Emo sem lepo nasmejal s svojim padcem, zdaj pa napredujemo naprej. Prava snežna pravljica. Zdaj se prišel pa tale amfiteater, ki se ga iz planine Seča ful lepo vidi. Pa pot se zelo lepo vidi, ko preč vse skup. Ampak žal danes imamo, kakor imamo, ne. En trop gamsov so tamle spodila, kar gor skalerine. Je gre pa takole čez. Ja, planina Seča, semle noter bo šla. Ja, to je pa še amfiteater. Evo, ima. Še so stole ruševe pot najdete. Prav v labirintu so. Tlele zgledamo nekaj. Pa sva na planini Seča. Prvotni plan je bil, da tukaj še nadaljujejo pot proti Belski planini, pa pol grejo tam čez, pa se tam pol vračamo, no. Zdaj bo pa kar tukaj dol šla. Snežna pravljica. Čim sva se začela malo spuščati, pa sva v gozd prišla, se prav čuti, koliko je manj mraz. Sicer je še zmeraj tam okoli nule, ampak gor je moglo biti kar orank minus. Ste vedeli, da zgornja gozdna meja sega približno na višino, kjer 100 dni v letu temperatura preseže 5 stopinj Celzija. Jaz tega nisem vedel. Vsak posnetek ima manj snega.
Koliko je zanimivo tle, ko so prišli, kaj pa plus, je začel pa kar deževati z dreves. Je kar malo kepajo drevesa. Zdaj pa že konc snega. Dežuje pa še zmer. Se pa že bučanje javornika sliši, tako da niso več visok. Je pa kar zoprno hoditi, ki je toliko vlažen in vsi tele količki na poti so spolzki k svina. Še en spomenik s potoma iz druge vojne. To je zver pa malega javornika. Ker od posod malo teče. Tole pa razpotje, kjer so prej zavila za izvir velikega javornika. Tako da tukaj se naša krožna pot danes zaključi, dol pa še zaključek narediva. Ja, kaj pravite na takole kuliso za zaključek? Kar dobro, ne? Danes nama sicer vreme ni bilo najbolj naklonjeno, malo sva sprobala, kako so zimske razmere po dolgem cajtu. Ampak včasih tako mora biti. Je pa super, sneg je bil super. Po dolgem cajtu po snegu hoditi. Ja, to je. Sem v bistvu ful uživala, tako res mi je bilo fajn. Na začetku sem imela precejšen vzpon, ko se je kar vlekel. Gor na vrhu pa ja, čisto snežna dogodivščina, sploh tisto prebijanje skozi borovce je bilo res lepo, no, pa po dolgem času tista tišina, ki jo sneg proizvede. Naredi. Ja, to je zelo mirno je bilo v tem smislu.
Pa tale, tudi voda, tale javornik tudi je neverjetno. Ta voda iz Karavanke je meni čisto fascinantna. Super. Res lepo. Bo pa treba to, celo turo, ki sem imela v planu, pa treba narediti ob boljšem vremenu. To je to. To je to. Imejte lep dan še naprej, pa se kmalu vidimo. Čau!